Kjerdanje danes, Nate? Opposite day. Pač torbe obračamo okrog. Dan obračanja torbe. 16. marec. Tipika. Danes bom predstavil staro šego, ki se je na Slovenskem pojavila davnega leta, ko so po ozemlju današnje Slovenije divjali še Obri oziroma Avari, ter se naseljevali Slovani. Običaj je izključno slovanski, kar pomeni, da se je razvijal tam nekje na Češkem ob Donavi in se kasneje preselil na naše ozemlje, seveda s priseljevanjem ljudstvov. Šega, o kateri govorim, se je v zgodovini redko pojavljala, saj so večinoma vsi zgodovinari pozabili na to pomembno šego, saj je pripomogla pri vseh večjih akcijah, ne samo pri priseljevanju. Šega, o kateri govorim, se imenuje obračanje torb. Slovani so izumili iz golega dolgčasa, saj so si s tem kratkočasili čas na pašah, ter se zabavali na račun drugih pastirjev, prav tako pa so to tehniko šego uporabljali pri vojaških spopadih ter tako imenovanem pecanju nežnejšega spola. Morda niste vedeli, ampak z naselitvijo alpskih Slovanov oziroma naselitev Slovanov na današnje slovensko ozemlje, ki je bilo v drugi polovici 6. stoletja, se je ta tehnika še izpolnila. Jaz se je eno videl, da ti imam takve poteze, ali to skupne po unikine nekri name. Zdaj je mi se, da ne gre, da mi gore ni to po okolo tebe. Bum se! Tako so ti obrnili to. Tako so iz slovenskega ozemlja odšli Langobardi in sicer zaradi tega, ker so videli, da vsako jutro, ko se zbudi z obrnjeno torbo, ni živeti. Potrebno je bilo vse zložiti ven in spet nazaj noter. Tako so nekako tudi Huni, ki so sprva napadali Slovane, le prenehali napadati, kajti niso prenesli obrnjenih torb in so se raje umaknili. Za čas karantanije, knežnega kamna, ter valuka in ostalih knezov so tako v obup spravljali Bavarce, s katerimi so se spopadali predvsem v krčmah in po noči, ko so jim v zasedah obračali torbe. Tako so nekako tudi Bavarci popustili. Valok se je nato pridružil samom v Samovo plevensko zvezo in sicer zaradi incidenta, ki v zgodovinskih knjigah ni zapisan. Dejstvo pa je, da sta si oba obrnila torbe in se nato spoprijateljila. Kajti zalotila sta se pri delu. Naj omenim še, da so Samovo plemensko zvezo v obup spravljali Frankovski dvor. Modest pa ni prišel, da bi pokristanjeval, temveč, da bi Slovane odvrnil od nespodobnega obračanja torb. Ja, ne vem, kako se je naredil. A? Kaj se je naredil? Vse skupaj je s prihodom Modesta zamrlo, ampak je tudi vse skupaj oživelo. Sicer šele za čas Prešerna je Kopitarju obračal torbo. Vse skupaj se je naučil od prijatelja Čopa. Sicer ni jasno, ali je vse skupaj začel Juri Vega, ki je to odkril v zaprašeni knjigi med študijem v tujini, ali je bil to baron Žiga Cojs. Ve se samo to, da je želel France Prešeren s to tehniko zapeljati Primicovo deklino. V past pa mu je uspelo ujeti Jerovškovo deklino. Potem je vse skupaj malo zamrlo in sicer samo do prve svetovne vojne, ko so na Bovškem italijanskim vojakom obračali torbe. Čudež pri Kobaridu je bil v bistvu ne vojaški napad, temveč je italijanske vojake zagrabila panika ob jutru, ko so videli obrnjene torbe in se spomnili zgodb, ki so jih pravili stari Langobardi. Tako so jih odpravili tja do reke Pijave, ko smo že pri Kobaridu. Naj še omenim, da je Simon Gregorčič v pesmi Soči večkrat uporabil besedo obračanje torb, ki pa jo odobimo, če preberemo vsako začetnico druge besede v tretjem stolpcu od spodaj navzgor, od leve proti desni.
S tehniko obračanja torb nas je tudi razsvetlil pisatelj Lojze Kovačič v romanu Prišleki, kjer je tudi sublimalno napisano, kako so obračali torbe italijanskim vojakom, ki so hodili v slogo ter povso druge v mestu. Že pred njem pa je tudi Cankar v romanu Na klancu večkrat omenil besedo Obračaj torbo kot Slovan na straneh 24, 104, 167 in 200. Vse skupaj je napisano v sedmi vrstici in sicer, če preberemo poved v sedmi vrstici v Rikvrc, pride zgoraj omenjena beseda. Tudi Ivan Tavčar se je podobno odločil narediti v Visoški kroniki, in sicer v zadnjem delu knjige, ko poteka sodba. Je večkrat omenil omenjeno besedo začetnimi črkami na vsaki drugi strani. Obračaj torbo kot Slovan. Obračanje torb je nato za nekaj časa zamrlo, ampak vse skupaj dobilo nov pomen pri osamosvojitvi Slovenije, ko je Kučan & Company obrnil več kot 2000 torb političnim nasprotnikom ter tako izsilil osamosvojitev Slovenije. Kaj pa je, Eva? Jebi se. Kaj? Daj, fuck off. Ciao.